Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže? Ja, včeraj je bilo precej burno, pa po drugi strani tudi precej dolgočasno, ker smo poslušali celo popoldne, v glavnem neke floskule, očitke o razkroju demokracije. Rezultat na koncu 44 proti 42 za in nekateri portali so si dovolili to manipulacijo predstaviti ta rezultat manipulativno in sicer tako, da so rekli tesen rezultat, to je zdaj dokaz, da Janša nima večine. Ne? 44 je bilo proti ustavni obtožbi, 42 za dokaz, da ta koalicija nima večine. Kdor to razume, naj razume, ampak ne glede na vse skupaj, ugotovitev je preprosta. To rušenje, ta destruktivnost se ne obrestuje, nima nobenega smisla, pravzaprav je neproduktivna, tako kot vsaka destruktivnost ne more biti produktivna. In nekako smo v svojem pretiranem optimizmu, morda naivnosti, pričakovali, da bo opozicija rekla, ok, zdaj smo ugotovili, uporabili smo vsa sredstva, ki jih imamo. Interpelacije, konstruktivna nezaupnica, ustavna obtožba, ni šlo skozi, dajmo zdaj ustaviti konje, gremo nekako poskušati to državo pognati naprej, da bomo bolj živeli, samo še eno leto je dovolitev, gremo na volitve, se zmerimo in če bodo ljudje mislili, da je res ta vlada slaba, bo pač izgubila volitve, mi bomo zmagali in to je to, ampak ne. Jutri se napovedujejo protesti v Ljubljani, veliki protesti, ki jih podpira kompletna opozicija. SD je javno poziva na proteste, LMŠ tudi, sindikati so se pridružili temu in ne vem, kdo še vse. Ok, moje osebno stališče je, če kdo hoče protestirati, naj protestira. Zakaj protestirajo? No, to je pa drugo vprašanje. Ne? Dobro bi bilo, zaželjeno bi bilo, da so protesti, da imajo nek smisel. Zdaj, če pa edino, kar imajo zapovedati, da je Janša je diktator, uničuje demokracijo, bla, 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 eno in isto, pa res ne razumem, ampak očitno nimajo kaj bolj pametnega započeti. Kar me pa skrbi, je pa to, da se napovedujejo nasilni protesti. Ker če se bo pa to zgodilo, potem bo se pa potrdila ta resolucija, ki jo pripravlja SDS za svoj kongres in je razburila duhove v opoziciji. Ne? Kako se je odzvala Tanja Fajon? Predlog resolucije za ta junijski kongres SDS je absurden, je nevaren, je zelo zaskrbljujoč, ker ne samo, da svari pred državljansko vojno, grozi, legitimira na nek način represijo. Ne, da opozarja, da svari, grozi, legitimira represijo. Jaz sem že včeraj parkrat prebral, pa še zdaj bom, kaj konkretno so zapisali v tej resoluciji na temo državljanske vojne. Mal več bom prebral, kot sem včeraj, ne? V težki situaciji, ki jo kroji korona kriza, so v pol drugem letu ekstremisti dokazali, da jim nič ni sveto, ne zakoni, ne pravila, ne domovina, niti zdravje ljudi. Nedavni naci požig poslanskih stolov pred parlamentov napoveduje usodno zaostrovanje razmer, kar lahko vodi v obnovitev državljanske vojne. Zdaj, a to je grožnja? To je ugotovitev, to je ocena stanja. In mi smo prišli v tej državi tako daleč, da dejansko ena politična opcija ne sme imeti svojega pogleda na dogajanje v državi. Vkolikor vidi ekstremno levico, antifo, to, kar smo gledali 5. novembra lani, kot nevarnost, da se bo sprožila še enkrat na naših prostorih, žal ne bi bilo prvič, državljanska vojna se to označuje kot napoved represije, grožnje z vojno in tako naprej. In isto tudi Alenka Bratušek, ta pa sploh ne ve, o čem govori. Nižje ne gre, prebereš, da nekdo v naši državi grozi z državljansko vojno. Ker preprosto v stranki SAP ne moremo verjeti, da so res lahko tako nori,
da govorijo o državljanski vojni. Prebereš, da nekdo grozi z državljansko vojno. Pa dobro, Alenka Bratušek. A ste, kje ste to prebrali? Kje ste to prebrali? Alenka Bratušek, nekdanja predsednica vlade, je rekla, da ne gre niže. Ja, ne gre niže v vaši zlonamernosti, ali pa ne vem, kako se temu reče. Ali ste zlonamerni, ali pa si kar nekaj izmišljujete. Ali lažete, ali ste pa zlonamerni. Ne, nihče ne grozi z državljansko vojno. Še enkrat, požig poslanskih stolov pred parlamentom napoveduje usodno zaostrovanje razmer, ker lahko vodi v obnovitev državljanske vojne. Ne piše, mi bomo sprožili državljansko vojno in tako naprej. Ni tega v tem tekstu. Ta tekst ima naslov, pa mi povete, kaj je tako groznega v tem naslovu. Za obrambo ustavnih temeljev slovenske države. V tekstu se analizira in piše o tem, da je treba zavarovati našo ustavo, da je treba zavarovati demokracijo, da je demokracija napadena, zato ker njeni podsistemi ne delujejo. In to je dejstvo. Pravosodje ne deluje. O tem smo že večkrat govorili, pa je treba še enkrat reči. Milijarde, 5, 6, 10 milijard se je pokradli iz naših bank državnih, pa nihče ni odgovarjal. Že samo ta podatek mora povedati, da je nekaj hudo narobe v tej državi. Ampak tudi Marjan Šarec se je oglasil, ne? Vete, kdo je Marjan Šarec? To je človek, ki mu je profesor rekel, da je neumen kot moški spolni organ. Pa poglejmo, če res. Cilj je spodbujati ideološko vojno, cilj je spodbujati skrajnosti, zato da bi se dve skrajnosti udarili in potem seveda ni prostora za sredino. To je cilj. To je cilj, je kaka ideologija? Marjan Šarec, za obrambo ustavnih temeljev slovenske države. Kaj je tukaj ideologija? Napad na slovensko demokracijo. Kje je to? In opozarjanje, da v tem parlamentu našem, v našem političnem prostoru obstaja stranka, ki želi novo družbeno ureditev, drugačno kot jo imamo. Ki bo temeljena na marksizmu, leninizmu in v programu imajo napisan, da bodo ukinili kapitalizem. In uvedli socializem. Zdaj, oni rečejo ekosocializem. Karkoli že to pomeni. Vemo, kako eko je bil socializem v prejšnji državi. Ne? Vete, koliko je bilo, ne? Tam v Trbovlah je bila taka ogromna cev, ko je bruhala belo vodo iz cementarne, pol je bila ena taka črna cev, ko je bruhala črno vodo iz rudnika, ne? In pol se je to zmešalo v Savi in je bila Sava rjava usrana. Sam ta primer. Ekološke probleme je ekosocializem reševal tako, da so rekli, tukaj v Trbovlah je pa onesnažen zrak zaradi svinjske industrije, kako bomo to rešili, a bomo filtre kupili? Ne. Mi bomo naredili največji dimnik v Evropi in bomo ponosni na to in bomo to svinarijo dvignali gor, pa gor po hribih ni bilo niti enega lista več. To je ekosocializem, ne vem. Ampak Marjan Šarec, za vsako izjavo mi deluje tako, da je imel profesor prav. Jaz ga ne poznam, tega profesora, ampak očitno vas je on zelo dobro poznal. Ne? Ampak Tanja Fajon, ta pa tudi, no? Ta ima tudi, če zakomentira, tudi ni brala resolucije. In jaz se tu sprašujem, kdo je zdaj tisti, ki res krši ustavo, se postavlja nad ustavo. Tu Janez Janša s tem dokumentom nakazuje zelo nevarno smer prihodnost države, grozi z neko novo državno ureditvijo, postavlja se nad ustavo, govori in piše o avtoritarnem režimu, o padcu demokracije. Tanja Fajon, Janez Janša oziroma stranka SDS oziroma konkretno predlog resolucije, ki naj bi jo šele sprejel kongres stranke SDS, ravno nasprotno, ne govori o spremembi družbene ureditve, ampak ji nasprotuje. Ne govori o padcu, da bo zrušil demokracijo, ampak opozarja pred padcem demokracije.
mi smo res postali, oziroma vi ste postali tako obsedeni z Janezom Janšo, da karkoli reče, napiše ali pa karkoli ta stranka naredi, vidite samo črno in zdaj pa ruši demokracijo in tako naprej. Opozarja pred vašimi dejanji, pred vašimi pozivi na ulice, pred in neki. Socialni demokrati pozivajo jutri na proteste. Sicer so napisali, pozivamo naj bodo protesti miroljubni. Ampak zaradi vaše retorike, zaradi vaših nastopov, vkolikor bo jutri kdorkoli poškodovan, pa naj si bo to policist, naj si bo to protestnik, naj si bo novinar, bog ne daj, ne? Boste vi krivi in boste nosili del odgovornosti. Ker protestirate samo zato, ker niste vi na oblasti. Ne zaradi vsebinskih razlogov. Alenka Bratušek pa sploh. No. Ona vam kaj zapoveda. Dejmo, Alenka Bratušek, še kako modro, prosim. Smo prepričani, da gre pravzaprav za preusmerjanje pozornosti in to preusmerjanje pozornosti iz katastrofalnega stanja v javnih financah, katastrofalnega stanja v javnem zdravstvu, katastrofalnega stanja pri spoštovanju naše države, zunanje politično govorim. Zunanje politično ima država Slovenija pod to vlado najvišji ugled v zadnjih 10 letih. Vam je všeč ali pa ne, Janez Janša je spoštovan predsednik vlade v Bruslu in po vseh evropskih državah. Sprejemajo ga najvišji voditelji evropski. Tako da tukaj ste falili. Totalno ste falili. Finančno katastrofalno stanje, Alenka Bratušek, ste vi pustili. Vi ste se zadolževali za 5-6 odstotno obrestno mero. Najemali ste kredite po nenormalno dragi ceni. To je katastrofalno. Zdravstvo razsuto. Ja, pa sej ste ga vi razsul, sej ste bili v vladi vse do 13. marca lani. Zakaj pa niste to poštimali? Ta vlada se je mogla soočati z epidemijo, pa razsutim zdravstvom. Sej, da je zdravstvo razsuto, se govori že leta in leta in se opozarja. Sam vi niste bili na oblasti nikoli, a ne? O, kje pa? Kje pa? Danes se res ta vlada zadolžuje. Ampak zakaj? Za odpravljanje krize, za blaženje posledic krize, epidemije? Zadolžuje, izdala je obveznice za 60 let. Smo si sposodili, če 60 let bo treba ta denar vrniti, brez obresti, z negativno obrestno mero. A veste, koliko bo en evro vreden čez 60 let? Mogoče 10 centov, ko bomo vračali ta denar, pa ni obresti. To lahko samo, jaz pravim naši vladi, veliko denarja si sposodite, milijarde in milijarde za, po temi pogoji, za 60 let pa brezobrestno ali pa še z negativno obrestno mero. Pa dajmo ta denar razdeliti našim državljanom za investicije, pa naj si kupujejo, delajo, ustvarjajo, odpirajo podjetja, bomo bogati. Čez 60 let bomo pa vrnili 10 centov za evro. Ja, ker je inflacija in bo manj vreden evro. Vse to, kdor je kdaj kaj z ekonomijo se ukvarjal, mu je to jasen, kaj to pomeni, če 60 let brez obresti, ne? Koliko bo vreden en evro. Ampak gremo naprej. Seveda je potem na to temo bila tudi razprava na ProPlusu in gospod Tašnar Vatovec je takole komentiral to zadevo. Bi pa samo tle poudaril, kar se tiče ustavnega reda pa demokracije in tako naprej. Poglejte, pač predsednik vlade je tisti, ki izključuje v bistvu vse, ki mislijo drugače kot on, ki ne imenuje recimo delegiranih evropskih tožilcev, ki blokira praktično vsakršno normalno delovanje države in si jo jemlje kot nek fevd. Pač predsednik vlade deluje kot predsednik stranke SDS, ne pa kot predsednik vlade. Od kje pobirajo to? To jaz ne razumem. Predsednik vlade je tisti, ki izključuje.
predsednik vlade reče, vabljeni ste vsi k sodelovanju. Dajmo sodelovati, dajmo skupaj iskati najboljše rešitve. Ne, mi ne bomo z Janšo sodelovali, ker mu ne zaupamo, ker je izključujoč. Kdo izključuje? Kdo je začel takoj po volitvah 2018 izključevati? Ne po vsebini. Ne, z Janšo pa ne. Ne govoriti vi o izključevanju. Pa ne, levica, ki so vam vzor, komunistični voditelji, diktatorji, govoriti o demokraciji. Tam imate poslance, ki Che Guevara nosijo na majici. No, dejte no mir. Dejte no mir. No, ampak o konkretnosti odgovorov tudi tole priča. Ne? Gospod Vatovec, na koncu ne, tega predloga piše za obrambo ustavnih temeljev slovenske države, da v tem predlogu ti piše, da je SDS od vsega začetka promotor demokracije, vladavine prava in visoke ravni varovane človekovih pravic in temeljnih svoboščin in da bo SDS branila ustavne temelje slovenske države. Branili bomo domovino, piše na koncu predloga resolucije. Kako gledate na vlogo SDS-a, kot se sama vidi? Mi menimo, da, to, da ta cilj ni, ni ustrezen, ni nek cilj sodobne Evrope, ampak je cilj nekih ravno režimov iz preteklosti, ki jih tako močno, ki jim tako močno nasprotujejo ravno SDS-u. A res? A ste slišali, kaj je bilo vprašanje? Kako komentirate to, da SDS zagovarja ustavo, demokracijo, vrednote in tako naprej? Ne, to so cilji nekih preteklih režimov, ki jih oni, ki jim oni nasprotujejo. Mi to ne vidimo. Lejte, ne da se. Lejte, to je, jaz ne vem, slovenska levica. In tukaj tako skor brez izjeme, da ne bom kjerga užalil, spadajo vsi poslanci levice, socialnih demokratov, LMŠ-ja in SAB-a. Vsi so zgubili kompas, občutek za realnost. To govorijo karkoli, to kar neumnosti govorijo. Obtožujejo, stalno s prstom kažejo na druge. Drugi so nesramni, drugi so, ne znajo komunicirati, žaljivi so in tako naprej. Pol pa, poglejmo recimo en takšen nastop ene levičarke. In oni govorijo potem o sovraštvu, nestrpnosti. Vse so tiho, Pojbič, jaz govorim. Lejte, Pojbič zdaj kokodaka med tem, kaj jaz govorim. Evo. Namerno sem tole izrezal, ker je demonstracija, kako deluje slovenski progresivec, volker, kakorkoli se jim že reče. Ne? Dajmo še enkrat poslušati, poslušajte dobro, kaj očita drugi strani. Sovraštvo in tako naprej. In oni govorijo potem o sovraštvu, nestrpnostih. Vse so tiho, Pojbič, jaz govorim. Lejte, Pojbič zdaj kokodaka med tem, kaj jaz govorim. Kdo je nestrpen? Kdo je nestrpen? Violeta Tomić. Lejte, to je to. To je esenca, to je bistvo. Ne? Mi smo spoštljivi, mi uvajamo normalen dialog, mi se lepo pogovarjamo, Pojbič tiho, ti kokodakaš. Mi smo brezmadežni, mi skrbimo za blagor naroda, mi se ne kregamo, oni so zlobni, oni so nestrpni, Pojbič tiho. To je to. Ampak vsaki izjavi, ampak čist vsaki izjavi vidimo to. Vidimo to hipokrizijo, to sprenevedanje, to laž, to spreobračanje resnice. Režija, dajmo še enkrat. Glejte, tako čudovito Violeta Tomić pokaže, kaj in kdo so v resnici slovenski progresivci in levičarji. In oni govorijo potem o sovraštvu, nestrpnostih. Vse so tiho, Pojbič, jaz govorim. Lejte, Pojbič zdaj kokodaka med tem, kaj jaz govorim. No. Lejte, ne bom več komentiral tega posnetka, zapomnite se ga in si ustvarite sliko sami. Ni pomembno, a ste za
takšno ali drugačno politiko, a ste za bolj konzervativno, a ste bolj socialdemokratsko. To, kar mi gledamo v državnem zboru od Violete Tomić, Kordiša, pa vse druge, Moderndorferja, Bandelja in tako naprej, to je skrajno primitivno. To ni politika, ki bi si jo želeli, ne glede na to, kaj oni zagovarjajo. Ampak gremo naprej. Po hudem porazu včeraj v parlamentu so v Odmevih na nacionalni televiziji RTV, ki jih vsi plačujemo z dobrimi 100 milijoni na leto, moramo vsak mesec tisto položnico plačati, 2200 zaposlenih in oni povabijo v studio človeka, uglednega pravijo, da komentira dogajanje v parlamentu, Danilo Türk. Poglejmo. No, jaz vidim ta rezultat kot del širše slike, ki je v bistvu v tem, da imamo politično nestabilnost v tej državi. In ta politična nestabilnost se kaže zlasti v tem, da imamo manjšinsko vlado in razmeroma šibko in ne dovolj dobro združeno koalicijo oziroma opozicijo. Tako da je to stanje, ki ni dobro v razmerah, ki jih imamo in bi ga bilo treba preseči, bodi si spremembo zamenjavo vlade ali pa z novimi volitvami. Zdaj, Danilo Türk je nekdanji predsednik republike, edini v zgodovini Slovenije, ki ni dobil drugega mandata, človek, ki je označil hudo jamo in notri pobite ženske in otroke, žive zazidane za drugo razredno temo. Človek, ki je porabil 70 tisoč za izlet v Sarajevo, da ne naštevam naprej, toliko o njegovi verodostojnosti. Ne? Ampak poglejte to, profesor, nekdanji predsednik, ugleden in bla, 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 in reče to, imamo nestabilno situacijo v parlamentu, razsuto opozicijo, manjšinsko vlado, včasih je bila manjšinska vlada super, ker je bil Šarec, to so rekli, to je to, zakon manjšinska, zdaj pa to. In rešitev, gledajte, kaj je rešitev? Volitve, ok, ali druga vlada? Gospod Danilo Türk, kako druga vlada, če imamo razsuto opozicijo, ki je še bolj šibka kot koalicija? Kako bi to rešili? Ampak seveda, nacionalna televizija je zato, da lahko vsakdo pride tja in kvasi neumnosti. Ne? Zagovarja volitve. Ta vlada deluje normalno. Ne? In deluje dobro. In tudi ključni zakoni v parlamentu se kar sprejemajo. Tako da ni. Ampak to ni vse. Ne? Poglejte to. Kaj si dovoli nekdanji predsednik republike? To poglejte. No, predsednik države se oglaša, ni problem v tem. Problem je v tem, da predsednik vlade slepo podpira vlado. Je neke vrste vazal te vlade. In ker je tako, potem seveda tudi tak nastop v parlamentu verjetno ne bi ničesar spremenil. Predsednik republike je vazal te vlade. Kaj si nespoštljivo do konca? Nespoštljivo do Boruta Pahorja, karkoli si o njemu mislimo? Nespoštljivo do inštitucije, ki ste bil sam v njej. Ste bil predsednik republike. To se ne spodobi. Zakaj? Ker predsednik republike je dober predsednik republike samo, kadar se ne strinja z desno vlado in je vazal levi vladi, to, kar ste vi bil. A ne? Sramotno, neprimerno, žaljivo. Bom še kaj o Turku, pa še cel kup drugih stvari. Tudi Tarča je danes zvečer, obdelil bom pa uno od preteklega tedna, tako da se vidimo po kratkih oglasih. Ja, dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v daji Kdo vam laže. Nadaljujemo z analizo preteklih dogajanj, z zavajanji, manipulacijami in lažmi, kar seveda je osnovni namen te oddaje. Malo se pa še pošalimo, če se nam da, čeprav ni več smešno, je že dolgočasno, žaljivo in tako naprej. Zdaj, Danilo Türk je označil Boruta Pahorja za vazala. To sem že komentiral,
mislim, da skrajno neprimerno in žaljivo za tiste, ki plačujemo ta program, da se takšnega človeka, ki je proglasil, to sem že povedal, žrtve hude jame za drugo razredno temo, sploh vabi na televizijo. Zdaj pa Tomaž Vesel. Ne? Prejšnji četrtek je bila Tarča na temo, ne vem, kaj so hoteli povedati, ker je bila tako ena čudna sestava Tarče, bil Matej Tonin kot predsednik vladne stranke, pa je bil tam Damir Črnčec, bolj poznan kot mehanik Damir, ne? Ali pa na Twitterju se skriva pod Svoboda govora, on je bil predstavljen tam kot svetovalec LMŠ. Jaz ne vem, a je zdaj Marjan Šarec se podelal dokončno in ni upal prideti, pa je bil tam Jože P. Damjan. Kot nekdo, ki predstavlja neko novo politično opcijo, kar neki, človek, ki je pač bil kandidat za predsednika vlade, kandidat za kandidata, tako nekak je bil, ne? Pa Aleksandra Pivec, kot predsednica nove stranke. Ok, ne? Kako so to zbirali, se mi ne sanja. Ne? Ampak, poglejmo uvodni prispevek in izjavo, zdaj pa gledajte, ne kogarkoli, ampak predsednika Računskega sodišča. Se ukvarjamo s posamezniki, ali pa če sem zelo natančen za nekaj posameznikov ali pa celo z enim samim posameznikom in ta energija se vleče že od leta 91. Ne. Zato bo potrebno na nek način prvič se na eleganten, kulturen, hvaležen način posloviti od osamosvojiteljev, na nek način se osamosvojiti od osamosvojiteljev. To izjavi predsednik Računskega sodišča, ki bi mogel biti res neutralen, ki se ne bi smel ukvarjati s politiko, še manj pa kazati javno svoje politične preference. Drugič, ta izjava kaže na totalitarno naravo tega človeka. Zakaj? Osamosvojitelji bi se morali posloviti iz politike, oziroma natančne, mi bi jih morali odstraniti. Spoštovani gospod Tomaž Vesel, človek 250 tisočakov za hobi, popoldne malo dobi, ne? Milijon v štirih letih. Lejte, a vete, kdo odloča o tem, kdaj se bo kdo poslovil iz politike? Volivci. In nihče drug v demokracijah. Še najmanj predsednik Računskega sodišča. Lejte, dokler, seveda je govoril Janez Janša, je rekel tisti, tako naprej, na koncu ukvarjamo samo z enim posameznikom, ne? To je Janez Janša in se more posloviti iz politike. Glejte, dokler gre Janez Janša kot predsednik ene stranke na volitve in dobi prepričljivo daleč največ glasov, pa vi, ki niste še enkoli šel na volitve, nimate pravice govoriti, da se more on umakniti. Nobene pravice nimate. Dokler mu zaupajo volivci, je lahko tu. In to je bistvo demokracije. Da ne odločajo aparatčiki, da ne odločajo ljudje, ki jih je nastavila globoka država, ampak da odločajo volivci. In nobene potrebe, da se kogarkoli se ganja iz politike, še najmanj se pa spodobi in to bi mogel biti razlog, da odstopi te kot predsednik Računskega sodišča, če ne že zaradi tistega milijona, ker se vmešavate v politiko in morate biti stran od politike. Kako boste objektivno pregledovali poslovanje SDS, če imate tako mnenje o predsedniku? No, ampak gremo. Mehanik je bil gost v oddaj Tarča. Pol se je izvedel, da je bil tam zato, da je provociral Mateja Tonina. Ja, tako se dela Tarča, ja. Pa prav stranka NSI dela v praksi ravno drugače. Ne? Torej drži na oblast Janeza Janša, človeka, ki seveda sesuva Slovenijo, ki temelje demokratične postulate uničuje. In Slovenija danes v eni situaciji, o kateri tudi govori gospod Vesel, da osamosvojitelji niso preboleli svojih travm iz preteklosti,
in z gospodom Bavčarjem, obsojenim kriminalcem, se kaže na državnih proslavah in policijski orkester igra pesmi. Torej, policija varuje tudi gospoda Tonina in ta situacija za Slovenijo je seveda katastrofalna. In potrebno je presekati, potrebujemo katarzo in to lahko nudijo samo volitve. Natanko tako. Volitve bodo ponudile odgovor. Zdaj, jaz ne razumem, jaz iskreno povem, jaz sem imel Damirja Črnčeca za inteligentnega človeka. Človeka, ki zna logično razmišljati. Ne vem, kaj se mu je zgodilo, postal je senca človeka, ki je bil, ki se ga je dalo poslušati, ker je bil razumen. Govori, kako Janez Janša se suva to Slovenijo, da je Slovenija na najnižji točki in potem ga seveda pošilja iz politike, podobno kot Vesel, ne? Koliko glasov ste dobil Damir Črnčec na zadnjih volitvah? Vemo koliko. Nič, ker niste kandidiral, ne? Zato je treba imeti kohone, zato je treba imeti jajca, iti na volitve pa se zmeriti. Se pa strinjam, katarzo bodo prinesle volitve. Najverjetneje ali pa skoraj zagotovo redne, razen če bo Janez Janša rekel, zdaj vas imam pa res dost, pa gremo na volitve, pa da vas malo prej razsujemo. Ampak kaj boste pol govorili? Recimo, da se zgodi rezultat, kot ka kažejo zdajšnje ankete. SDS dobi še več poslancev, kot jih ima. Nova Slovenija še več. V parlament pride ljudska stranka v povezavi z mnogimi drugimi strankami in se stavijo vlado. Kaj boste pol? Spet 4 leta na cesti pa protestirali, pa zmerjali, da se ruši demokracija. Zapomnil si bom to. Vaše pozive k volitvam. In upam, čeprav ne verjamem, želim si, čeprav sem skoraj prepričan, da se ne bo zgodilo, da boste pa po naslednjih volitvah priznali zmago zmagovalcev in boste nehali govoriti o rušenju demokracije. Ja. Gremo naprej. Damir Črnčec napada Tonina in zato je prišel tudi oddajo. To je sam priznal. Gospodu Tonina treba seveda povedati, da sem jaz bil potrjen kot gost oddaje, predno je bil potrjen gospod Tonin. Pričakoval sem tudi stranko SDS, ki očitno ni imela dovolj poguma, da bi se udeležila tega soočenja in je poslala seveda svojega ministra podaljšan roko stranke SDS, to, kar danes seveda predstavlja gospod Tonin. Stranka SDS se ni upala odzvati v bilu, ne? Ker LMŠ je pa pogumen in je poslal niti poslanca, nobenega funkcionarja stranke, ampak svetovalca človeka, ki je po besedah njegovega učitelja neumen kot moški spolni organ. Gospod Damir, kako se počutite, ko ste svetovalec človeku, ki naj bi bil neumen kot moški spolni organ. A mu lahko kaj dopovete? Kako se vidva pogovarjata? Ne? Ampak in potem seveda takoj žali Tonina, Mateja Tonina, češ da je on podaljšek Janeza Janše in stranke SDS. Ne? Primitivno, pritlehno, tipično LMŠ-evsko. Ne? Gremo naprej. Kar se tiče gospoda Šarca, pa jaz razumem njegove travme in frustracije do gospoda Šarca. Bojim se, da je ta neumnost kot moški spolni organ nalezljiva. Vete, kaj je rekel? Dejte še enkrat, prosim, režija, da bo ljudje slišali, kaj je rekel. Kar se tiče gospoda Šarca, pa jaz razumem njegove travme in frustracije do gospoda Šarca. Kar se pa tiče gospoda Šarca, pa jaz razumem njegove frustracije do gospoda Šarca. Ja, Damir Črnčec, ja, zdaj temu se reče razcepljena osebnost. Ne samo, da je neumen, ampak je tudi razcepljena osebnost Šarec, ali kaj, ali kako, kaj ste hotel povedati? Da Marjan Šarec ima frustracije do Marjana Šarca, vi pa to razumete. No, ampak toliko malo za intermeco, verjetno gre za lapsus, ampak vse en, ne? Nekdo, ki pride, pa je napihnem, pa vse ve, pa vse zna, ne? Toliko, ne? O tem. Gremo naprej. Ampak problem ni samo v tem, da so razbiti. Problem je tudi v tem, da v politiko vedno znova prihajajo neki novi obrazi z istimi obrazci, se pravi na stari način delovanja.
A v tem je problem. Ne? Opozicija ni razbita, ampak prihaja nek star način delovanja in kaj bo zdaj naredil Jože P. Damjan drugač? Glede, razlika je v tem, da v našem primeru ne gre ne za levo, ne za desno. Gre za sredino, gre za povezovanje. Pravi pri nas, tako kot je bila včasih nekdanja LDS, Liberalna demokracija Slovenije. Aha, le, zdaj prej smo slišali izjavo Jožeta P. Damjana, ne? Ki je rekel, problem, ni problem v tem, da je opozicija razbita, problem je, da prihaja v parlament z nekimi starimi vzorci. In kaj bo naredil Jože P. Damjan drugač? Ja, lejte, mi bomo, ne bomo levo, ne bomo desno, to je bil slogan LDS, mi bi radi bili tako, kot je bila LDS. Doktor, profesor Jože P. Damjan, čakajte, kaj zdaj, stari vzorci ali LDS? To ne gre skupaj. LDS je star vzorec. Tako star, da je propadel, da ga ni več. Zginu. Ni ga. Največja, najmočnejša stranka, najbolj bla, bla, bla. Je ni več. Zakaj? Ker LDS, to sem izmeri govoril, nikoli ni bila politična stranka, ampak je bila interesna skupnost. Tam noter so se združevali ljudje zato, da so uresničevali svoje osebne interese. Da so imeli dobre službe, dobre plače in tako naprej. Ampak problem je, ker drugi imajo pa stare vzorce, ne? Jože P. Damjan ima pa čist nov vzorec. Jože P. Damjan bo pa delal tako kot včasih LDS. Dajmo za konec Tarče še enkrat Damirja Mehanika, da vidimo to modrost, ki veje iz LMŠ-ja. In čiščenje avgija hleba je tisto, kar čaka po volitvah to državo. Torej, zamenjava vseh nekompetentnih ljudi, ki politično ta vlada nastavila. Ne pa potem še povem tukaj pri razvoju, kaj nas čaka v prihodnje. Realnost, kakšna je. Ta vlada nas je zadolžila za 8 milijard. Za 8 milijard. Vlada Marjana Šarca je v tistem letu dobrem, ko je bila na oblasti, privarčevala 250 milijonov in posila v proračunu v letu 2020 225 milijonov viška. Danes govorimo o 4 milijardah minusa letos v proračunu. Danes je ta minus 1,6 milijarde. Toliko o uspešnosti in operativnosti, sposobnosti te vlade. Ja, mogoče ste pozabili, začela se je pandemija, epidemija, virus, bolezen. To nič ne spremeni dejstva, ne? Vlada Marjana Šarca je delala v idealnih razmerah. Gospodarska rast, pozitivno okolje, mediji na njeni strani in tako naprej. Edini problem, ki ga je imel Marjan Šarec, je to, da je imel svetovalca Damirja Črnčeca. Ne? Zdaj si predstavljate, se itak zato je mogel odstopiti, ne? To katastrofo, ki se lahko zgodi eni državi, ne? Da imaš predsednika vlade, za katerega njegov profesor pravi, da je neumen kot moški spolni organ, pa mu daš pa še za svetovalca Damirja Črnčeca. Ja, se mora iti vse v maloro. Ja, in ta država se je zadolžila, sem že prej govoril, obveznice 60 let z negativnimi obrestmi. Kaj to pomeni? Da nam posodijo denar, pa še plačajo, da ga vzamemo. Vrnali ga bomo pa čez 60 let. Ne razumete? Ja, to je v redu. Zakaj? Ta vlada je dajala denar neposredno ljudem. To vas jezi. Ampak avgi je uhlev zaradi političnega kadrovanja nesposobnih ljudi, je pa treba spucati. Tukaj se pa strinjava. Čim prej. Tako da, spoštovani ministri, spoštovana vlada, jutri vile v roke, pa kidat avgi je uhlev političnih nesposobnih kadrov, ki jih je nastavil Marjan Šarec, pred njim pa še Miro Cerar. Veselo na delo. Velike dela. No, to je o naši Tarči. Zdaj pa še na hitr, nekaj sem še ostal dolžen, nedolžen, ampak je nekaj še zanimivih stvari iz tiste famozne, res fenomenalne oddaje pri Igorju Pirkoviču, pogovor z opozicijo. Poglejmo človeka, ki je neumen kot, ne bom se ponavljal, Marjan Šarec. Pirkovič, samo še majhna intervencija. Seveda so se upirali nedemokratičnemu sistemu, ampak zgodovina se včasih ponavlja kot farsa in ironično je, da je tisti, za katerega smo protestirali, oziroma so protestirali na Roški, danes izvaja svojo politiko z enakimi metodami.
Ja, to izjavo sem sicer že komentiral v torek, ampak še enkrat se mi je zdel vredno jo predvajati, ne? Ki so protestirali, ne? Se pravi vprašanje, ki je bil Šarec, na kateri strani je bil, ne? Predvsem pa to, poslušamo levico, progresivce, kako nesramni so na desni, kako nesramen je Janez Janša, kako je žaljiv. Trditi, da Janez Janša dela tisto, kar je delal prejšnji komunistični režim, je podlo, žaljivo in ne daje tistemu, ko to izjavi, nobene pravice, da kadarkoli jamra, da je kdo drug žaljiv. Toliko o tem, pa gremo raj naprej. Bratuškova je bolj zabavna. Ja, absolutno. Tudi zdaj ljudje bodo in že protestirajo proti nedemokratični vladi, ker to, kar se danes dogaja v Sloveniji, je daleč od demokracije. Pa kaj je z vami, ljudje? Ne razumem. To, kar se danes dogaja, je daleč od demokracije. Ljudje protestirajo proti nedemokratični vladi. Kar klate neumnosti, kako, kaj je nedemokratična? Ta vlada je izvoljena v državnem zboru, ki so od poslancev, ki so jih izvolili ljudje. Dobila je zahtevanih 46 glasov. Deluje skladno z zakonodajo in predpisi. Nehajte pozivati ljudi k revoluciji. Gospa Bratušek, vi boste odgovorni, vkolikor bojo protesti nasilni, ker lažete in zavajate. Ta vlada je demokratična in deluje demokratično. Spoštuje ustavo. Bolj kot vi. Bomo videli, kako boste glasovali o predlogu zakona o financiranju osnovnih šol, da se uskladi z ustavo. No? Kaj pa še STA je problema, ne Bratuškova? Pustiti Slovensko tiskovno agencijo brez prihodkov, se pravi, kot lastnik podjetja ne plačaš delavcev, ki pošteno opravijo svojega dela. Tako. To je protizakonito in to je velika, velika sramota. Posegati v to medijsko hišo, kjer smo danes, ne bi smelo biti dovoljen. Zdaj pa, to ni nezakonito. Ker lastnik ni tisti, ki zagotavlja plače. Ampak je direktor tist, ki mora poskrbeti, da dobijo zaposleni plače. Če pa ne zna, pa ne zmore, pa ne odstopi. Tako preprosto je to. To pa ni več socializem, da zdaj, ja, država, vlada, vi ste lastnik, dejte denar, pa neče nas spraševati, kaj delamo. O tem sem že govoril in nehite si jamrati s to tiskovno agencijo. Ja, problem je, so zaposleni, če ne dobijo plač. Ampak dejmo povedati, kaj je res. Zakaj jih ne dobijo? Zaradi tega, ker je njen direktor, direktor tega podjetja, prikriva podatke lastniku. To je to in ne bom več o tem. Luka Mesec je nujno ga še spusti danes. Ja, glejte, stvar, ki jo trenutni predsednik vlade in njegovi sodelavci ne razumejo, je, da tudi, ko je tvoja opcija na oblasti, to ne pomeni, da v državi lahko delaš vse po svoje, tako kot na svojem dvorišču. Ne razumejo, da je oblast v Sloveniji po ustavi omejena z zakonom in ustavo. In to, da se prepoveduje proteste, je izjemno nevaren antidemokratičen precedens. Povsod po Evropi so bili protesti, od Berlina, Dunaja do Pariza. Nikjer se ni protestov preganjalo na ta način, kot se jih je pri nas, ali pa poskušali kriminalizirati, demonizirati in kriviti za izbruhe koronavirusa. O, Luka Mesec, tako mlad pa to klaže. Nikjer, povsod so bili protesti, pa nikjer se jih ni obravnavali, tako kot pri nas. Ne, v bistvu se opravičujem, to ni laž, to je res. Ma kaj, druge so jih aretirali, pa pretepli. V Nemčiji, mislim, da prejšnji vikend, 100 so jih aretirali, ker so nezakonito protestirali. V Franciji jih Macron rumene jopiče tepe vsako soboto že 2 let. Na Dunaju tudi nezakoniti protesti so drugje veliko bolj strogo obravnavani. A, Luka Mesec. Drugače pa,
tako, nekdo, ki ena vlada, ki prevzame oblast, ja, dela stvari po svoje. Tako kot misli, da je prav, tako kot ima svoj program. Kaj se pa vi domišljate? Le, more biti vse tako, kot smo mi delali, če pride nekdo drug, mora še zmeriti, ko delati, kot smo mi delali. Se to ni smisel demokracije. Smisel demokracije je, da pride drug na oblast, pa dela drugače. Ker sicer brez veze, da imamo volitve, pa se vem, da vas vleče tja, kad ni bilo volitev, ko je bila samo ena stranka. Ne? Vi bi bil partijski sekretar tam v tisti državi, hudo bi bilo. To bi vozila avtobusi na Goli otok. Ja, o mesec. Ne? No, zdaj pa za konec, ker sem že dolg, pa samo še Tanja Fajon, čist zadnja izjava Tanje Fajon, ker to moram še komentirati. To je bilo umenjena ukradena vila, samo moram, ker se mi zdi pomembno, da sem se odločila, da gremo tudi v kazenski postopek z argumenti. Predkazenski postopek, prvič povem, poslali smo pismo predsedniku vlade preko pravnice, odvetnice, tudi ministru za notranje zadeve, ampak klasika pošte niste prevzela. Lažete, spet lažete, pa jaz ne vem, pa se ne naveličate lagati. Aleš Hojs je prevzel pošto. Tanja Fajon. Na nacionalno televizijo grete in brezsramno lažete. Aleš Hojs je prevzel pošto. Drugič, pa lažete okoli ukradene vile. Ukradli ste, Tomšičevo pa je zamenjali za to, kar imate zdaj. To ni legalno, to je kraja. Ko nekaj ukradeš, pa zamenja za nekaj drugega, je še zmeri si lopov in lažnivec. Drage državljanke, dragi državljani, to je vse za danes. Vidimo se ponovno prihodnji teden, tako da lahko noč.